Ej, Vita, kaj ti meniš o komplimentih v delovnem okolju? Jaz mislim, da so komplimenti kot taki zelo pomembni. Vsak od nas, ko dobi nek kompliment, se zato boljš počuti. Mislim pa tudi, da si jih premalo dajemo eden drugemu, še posebej v službi. Ja, v Medijadah nam gre to kar dobro, ne? Že od nekdaj imamo nek poseben prostor za pohvale. Ja, v bistvu že od nekdaj smo si dajali komplimente v obliki sončnic. Če je kdo kaj še posebej dobro naredil, je potem dobil sončnico. Tako da ta situacija s COVID-om je to malo otežila in enostavno nekako ni bilo več tistih nekih pristnih interakcij, ker nekdo se z nečim pohvali in potem mu daš petko, se malo popraznuje, se nazdravi in tako naprej. Tako da smo potem zato iskali rešitev v digitalnem svetu. Zdaj si prinesla idejo avtopralnice komplimentov. Odkot pa ta ideja, da opereš sodelavce? Ja, pravzaprav avtopralnica komplimentov je igra, ki se jo igramo v improvizacijskem gledališču. Ta igra pa izgleda tako, da tvoji soigralci postavijo v dve ravni vrsti, tako da tvorijo nekakšen tak tunelček. Določi se enega kandidata, ki potem hodi z zavezanimi očmi skozi ta tunelček in pri vsakem soigralcu se ustavi in soigralc mu prišepne v uho nek kompliment. Tako da, ko prideš do konca tega tunelčka, si slišal toliko komplimentov, kot je tvojih soigralcev in ta občutek je nepopisen. In kako ta avtopralnica komplimentov deluje v podjetju? V bistvu, to igro smo nekako digitalizirali na zelo enostaven način. V Teamsih smo odprli nek poseben chat, ki se imenuje Avtopralnica komplimentov. In tukaj noter delimo vse, kar hočemo pohvaliti nekega sodelavca, lahko tudi sebe. Avtopralnica komplimentov ni namenjena temu, da nadrejeni pohval podrejenega, komplimente si talamo v bistvu med sabo. Kar je dobro pri temu, da je avtopralnica komplimentov, da je to chat v Teamsih, je to, da če napišeš nek mail, ti to vedno vzame dovolj časa. Moraš odpreti mail, moraš ga napisati in gre za neko bolj formalno komunikacijo, kot je chat. V chatu smo pa zelo neformalni in sproščeni, drugega lahko uporabljamo emoje, lahko uporabljamo gife, tako da je avtopralnica komplimentov ena taka skladovnica dobre energije. Ej, ja, ful dobro, da si to predlagala in da smo v bistvu to tudi peljali. Se mi zdi, da sploh ne mine dan, da se ne bi kaj pohvalili oziroma in tako osebno kot tudi dosežko, ne, ker jih naredimo, dosežemo na projektih in se mi zdi, da je to tudi ful pomembno za vsakega posameznika, ki ko dobi pohvalo, dobi tudi dodatno spodbudo. Avtopralnica komplimentov priporočam vsem podjetjem, še posebej manjšim podjetjem, ki nimajo že sama razvitega nekega sistema nagrajevanja in pohval. Iz dveh razlogov. Predvsem zato, ker je to popolnoma enostavno, lahko jo ustanovite že danes, preprosto, če uporabljate MS Teams, odprete chat in ga poimenujete Avtopralnica komplimentov. In drugič, da s tem odprete še nek dodaten kanal, da se sodelavci med sabo lahko motivirajo, in da se ob tem še zabavajo.